Kako po vašem mnenju dogodki v mednarodnem prostoru vplivajo na življenje pri nas, seveda z ozirom na temo, o kateri danes govorimo? Torej, lepo zdrav še v mojem imenu, sem prisotnik tukaj v sektorku pridelovalcev, predelovalcev, samoskrbnikov, da mogoče bi lahko kar zamenjali ta pozicija. Tako kot je rekla, že vodičarka in pa seveda tudi motor vsega tega gospoda Rota, je tisto, kar šteje, so seveda dejanja. Tisto, kar se dogaja v evropskem prostoru, včasih nas lahko tudi skrbi. Gre za to, da saj na evropski zakonodajni sceni se vsako leto dogajajo različne pobude, različni interesi, ki pa zelo zanimivo se glede usklajevanja in soglašanja včasih porazdelijo po tako imenovanih političnih skupinah. Zadnje čase pa, kar je zelo zanimivo, tudi preprosto na države vzhode in države zahoda. Ne glede na to, da gre recimo za iste politične skupine, ko smo pri hrani bi omenil par zelo pomembnih stvari, ki jih ne gre spregledati. Eno so seveda zaščitni ukrepi oziroma zakonodaja, ki obravnava in podeljuje dovoljenja za genetsko spremenjene organizme, zakonodaja, ki se nanaša na glifosate in na ostala, če rečemo, škropiva in pa inštrumente, s katerimi se posredno in zelo neposredno seveda tudi zastrupja kmetijske proizvode in pa seveda tudi tveganja, ki jih samo prinašajo tako imenovani čezatlantski trgovinski sporazumi, ki seveda imajo veliko tvega na zasnovanje v svojih osnovah in tukaj upam, da bo seveda Slovenija pri odločenju o tem ali podpre ali ne podpre, govorim tudi v slovenskem parlamentu, vseeno upoštevala tudi tisto, kar je interes Slovenije, ne pa samo, ali pa predvsem interes korporacij. Glede evropskega trga se mi zelo pomembno pozoriti na nekaj tem, ki so ta hip odprte in so posredno in neposredno tudi povezane z Slovenijo in prehrano, povezane tudi z odnosi med dobavitelji, med trgovskimi verigami. In eno področje, ki ni nepomembno, je ta imenovana nepoštena trgovinska praksa, ki je izjemno pomembna, ko govorimo o odnosih med dobavitelji, med kmeti, med malimi srednji podjetji, ki se ukvarjajo s to tematiko in pa seveda velikimi podjetji. Ker kot veste, je v Evropi pet velikih trgovskih verig, ki obvladujejo 60-70% trga in seveda gre za na nek način neustrezno, nepošteno konkurenco in to se razprostira praktično na celotno Evropo, pri čemer